Za kulisje festivala gledaliških sanj se je že ob 9 zjutraj napolnilo. Mladi gledališčniki so prišli iz Logatca, Gorenje vasi, Svožin in tudi iz 2 ure oddaljene Gorišnice. Da se pokažemo, da se družimo, da spoznamo nove igralce, da pogledamo druge gledališke igre in da sprejmemo najstrožje kritike, kako pa bomo še videli. V 10 dneh se je na festivalu predstavilo 46 gledaliških skupin, vsaka z do 40 minut dolgo predstavo. Gledališka skupina Osnovne šole Gorišnica se je z mentorico Matejo na festival pripravljala 3 mesece. Mal sem nervozna, ampak zdaj gremo na oder, komaj čakam, da bomo dobro odigrali. 15 do 10 je bil po že 2 od skupno 6 današnjih predstavah čas za njihovo. 4 Afne in Andrejka. Pa kaj še niste opazile, da se vsi na šoli slinijo in mečejo za nami? Njihova predstava govori o prijateljicah, ki so včasih v resnici le zlobne Afne. Ostale skupine so se sicer na letošnjem festivalu lotevale na primer tem o drugačnosti, zasvojenosti, slavi in surfanju po spletu. Strokovna komisija je ocenjevala njihove scenarije, glasbo, kostume in prepričljivost nastopov igralcev. Najboljši kritik je zmeraj publika. Če njim všeč, potem vem, da smo dobro pravili. Nekaj napakic je bilo, ampak za te vem samo mi. Igralci so se po predstavi spremenili v gledalce in si ogledali še ostale predstave. Festival gledaliških sanj je tako priložnost za nova poznanstva in pridobivanja novih ustvarjalnih idej.